Zdaj imate pol minute časa, da se stavite najdaljšo besedo. Naj se črkolov začne. Pobrali ste šest črk. Poglejmo, kako vam bo šlo še sestavljanje besede. Vnesite svojo izbiro, čas se počasi izteka. Vaš predlog je beseda bos. Navijači, imate še kakšno zamisel, kaj pravite? Kaj? Na glas. Boste sprejeli kakšen predlog, ostajate pri svoji besedi? Ostajamo. Ostajate? Torej, vaša beseda je bos, to je pravilna rešitev, prinesla vam je 9 točk. 3 točke za sestavljeno besedo in 6 točk za vse pobrane črke.